Dejan Grabič, druga slovenska nogometna liga je zdaj že zgodovina, pripravljate se na prvo, pogledujete naprej. Ni bilo zadnje tekme, verjetno ste si želeli drugačnega vstopa v elito. Ja, škoda, ampak vseeno, ko pogledamo to, koliko ljudi se je zbralo, je v bistvu res užitek biti v tem trenutku tukaj. To so vaši sijajni fantje, verjetno si ne morete želeti boljše spodbude na treningih, takole tudi po koncu sezone in sami so si pripravili to sijajno nagrado. Fantastični so bili in to je v bistvu njihova zasluga, ta cela sezona, oziroma to je delo večjih sezon, ampak fantje so bili res fantastični in vsa zasluga je njihova. No. Danes tudi sijajna podelitev, ogromno navijačev, verjetno si vse to želite tudi na vseh tekmah v prvi ligi. Ja, tega si bare želimo. Čeprav, če bi bil Žak popolnen, kot je bil danes, bi na vsaki tekmi bi to bilo nekaj, bi to bilo, v bistvu bi bilo dokazilo, da dobro delamo oziroma da imamo dobre rezultate in tega si želimo. Prva liga se začne v bistvu še prej kot druga, tako da veliko časa za pripravo ne bo. Kakšen je zdaj načrt, ga že imate? Ja, imamo. Pripravljamo se na ta scenarij že pol leta v bistvu. 10. junija začnemo s pripravljalnim obdobjem, 5 tednov pripravljalnega obdobja, potem pa v prvenstvo. Najprej pa verjetno slave in pa tudi kaj počitka? Ja, za igralce bo zdaj 2 tedna počitka, mi bomo tudi malo odmislili, kolikor se bo dalo, no, ampak v bistvu moramo že kadrirati za naslednjo sezono, pripravljati periodizacijo in vse ostalo, tako da kaj dosti počitka ne bo za stav. Super, hvala pa še enkrat, čestitke. Hvala.